brati in sestre, če razmislimo, kakšne lastnosti nosi Bog ali pa kaj prepoznavamo pri Bogu, verjetno bi na prvo mesto gotovo dali ljubezen, ki jo ima Bog do človeka. Bog je ljubezniv. In prav iz te drže ljubezni do človeka je tudi njegova dobrota. To se verjetno strinjajo ljudje, ki niso samo kristijani, ampak ljudi vseh verstev. Bog je tudi usmiljen do človeka. Je milostljiv, je blag, je pravičen. Tukaj pri zadnjem, kar sem omenil, bom pa izrekel misel, ki je zelo drzna. Da Bog ni pravičen. Ampak to drzno misel, ki je kar malo strašljiva, bom skušal razložiti in to v današnjem evangeliju. Ta evangelij, ki smo ga slišali, me je vznemirjal že ko sem bil otrok, ker se mi ni zdelo pravično, če nekdo dela 2 ure, 3 ali pa ves dan, da je na koncu enako plačilo. Jaz sem izhajal iz svoje izkušnje iz šole, ker se je tudi kdaj zgodilo, vedel sem za sošolca, da manj zna od mene, da je bila ista cena, celo kdaj boljša. In sem začutil kot krivico, pa ni bilo še nobene službe. Ampak si predstavljam človeka, ki dela 12 ur, takrat v času Jezusa je bil dosti krat delovnik 12 ur. Zjutraj ob 6 so začeli in zvečer do 6. In če je plača, bomo rekli v današnjem času, postavim si ceno 20 evrov za cel dan, je kdo bo delal 6 ur, je upravičen za 10 evrov. Ker če to ni tako, potem je tukaj krivica. Krivica do nekoga. In imamo v evangeliju primer, kako je nek gospodar šel najemati delavce zgodaj zjutraj. Da bi lažje razumeli tudi ta evangeljski odlomek, samo tako kratko tehnično opozorilo, tu spredaj boste morda opazili. Pri nas imamo ure 24 ur v enem dnevu in potem ob 6 zjutraj se nekako dan začenja. Ljudje so imeli tukaj začetek dneva, nič je bila to. In potem 3 ure dneva je bilo ob 9 do poldne, 6 ur ob 12, 9 ob 3 popoldne, zanimiva ta 11. ura. 11. ura je 5 popoldne, ob 6, 12 se delovni konča. To za razumevanje, ker naše ure so drugačne od zapisal v evangeliju. In kdaj je šel gospodar? Zgodaj zjutraj, verjetno že pred 6. uro v mraku, je šel na trg, zato ker danes imamo službo. So stvari, ki so naprej določene, včasih so pa ljudje kar na trg šli, in so se dobesedno ponudili za delo, če je kdo potreboval. In za nekatere je bilo to za en dan dela, za nekatere pa morda tudi sklenitev delovnega razmerja za cel teden ali pa mesec. In ko je pristopil k tem jutranjim delavcem, je rekel gospodar, a greste delati v moj vinograd in vam dam plačilo za ves dan. En denarij, ne pomeni en dinar, kot je bila Jugoslavija z dinarjem zaznamovana, ampak plačo enega delovnega dne. In ko se je pogodil z delavci, so šli delat za en denarij, za plačo enega dne. To je po človeško gledano pravično. Ampak ta gospodar ni odnehal, ampak je šel potem kasneje do drugih delavcev, je bila ura 3 ali naša 9 in je zopet rekel, a greste delati v moj vinograd in kar bo prav, vam bom dal. Kar je prav, pomeni, kar je pravično za vas, vam bom tudi plačal.
in tudi ti ob 9 so šli. In verjetno je bilo dela veliko, tako da se ni dalo do konca izdelati in je šel potem ob 6 in ob 9 uri, ter ob 12 in ob 3 popoldne in zopet poklical, greste delati. In so šli, pa nič jim ni obljubil. Ampak očitno so ti ljudje začutili, da brez dela ne bo šlo, nekaj bo treba za preživetje, se bo že nekaj pokazalo ta dan, vsaj nekaj bomo dobili. Zanimivo se mi pa zdi, ko je šel 1 uro pred koncem dneva, to je ob 5 popoldne in je srečal ljudi, ki so postajali ves dan brez dela. In tukaj je bila opaska, kaj postajate ves dan brez dela? In so rekli, nihče nas ni najel. Če jih bi kdo najel, bi bil vsaj nek odnos. Vsaj nekdo me rabi, če me že nima rad. Tudi rabi me nobeden. In smo tukaj, kot da nismo nič vredni. A greste v moj vinograd, so šli. Tukaj, če bi gospodar malo pomislil, kaj pomeni potem plačilo, bi rekel služabniku, glej, tako naredi. Tiste, ki sem jih zjutraj poklical, jim izplača en denar, da grejo domov, zato da ne bodo prepoznali, da se dogaja nekaj neprimernega, bi rekel, ne, začni pri teh. Tukaj začni. In jim plača en denar. Veste, kakšno veselje. Teh ljudi, ki so dobili plačo celega dneva. Potem so prišli ti, ki so bili ob 9 ali 3 popoldne. Potem so ti prišli in ti, ta prvi delavci, so opazovali. V življenju človek opazi, kaj se dogaja med nami, kako živimo, kako drugi živijo. In so začeli računati. Ti so dobili plačo celega dne, tudi mi smo pa več delali. Se pravi, da se bo nekaj pokazala razlika. In ko so prišli na vrsto, so dobili plačo enega dne. In začeli so godrnjati. Ga ni človeka na tem svetu, da ne bi godrnjal nad stvarmi, ki se dogajajo, a v lastnem življenju ali po odnosu do drugih. In do enega gospodar pride in reče, prijatelj, a ti delam krivico? Zjutraj sem te prosil. Nisem te prisilil, prosil sem te, a vstopiš v moj vinograd. In si se z menoj pogodil za en denar. Si ga dobil. Vzemi, kar je tvojega. In pojdi. In ko sem to razmišljal, pa je tle krivica, to, ta enakost ni pravilna. Če se ljudje različno potrudijo, ne more biti enako na koncu. Bog ni pravičen. Potem sem pa ta evangeljski odlomek začel pogledati iz druge strani, ali ni ta dan celotno življenje človeka. Moje spočetje, rojstvo, veste, kmalu po mojem rojstvu, 2 meseca sem bil star, ko sem prijel sveti krst. Ne vem, kako je pri vas, ampak verjetno ste vi tudi krščeni zelo zgodaj, še kot otroci. In tisti krst je zame vstop v vinograd zgodaj zjutraj. Kakšno zagotovilo sem imel? Takrat še govorim in sem znal. Moji starši so mi omogočili eno bližino z Bogom, eno pripadnost, eno zavest, da nekdo me pa vsaj spoštuje, me hoče, čeprav tega ne zaznavam, ker človek različne stvari nosi v sebi. Ampak niso vsi ljudje na tem svetu taki, da bi vstopili v taki zgodnji mladosti, v vinograd, ki je Božja bližina. Nekateri so poklicani okrog 3 do 9 do poldne. In tukaj na Brezovici so tudi otroci, ki vstopijo v to duhovno bližino šele kot
osnovnošolci, morda šele v pripravi na prvo sveto kajilo, včeraj smo ga imeli. Nekateri tudi takrat ne. In lahko se bliža že čas prve odrasle dobe. Ura je 12. Bomo rekli najvišje sonce, največja moč človeka. In morda je tisti trenutek, ko se nekdo odloča za svoje življenje v življenjski odločitvi, ki je lahko sveti zakon in nekdo, nekoga povabi na to pot duhovnosti in stopi v bližino Boga, šele v pripravi na poroko. Prejme zakrament svetega krsta, svete birme, svete evharistije in potem svetega zakona. So pa ljudje, ki lahko živijo že v zrelo dobo, bomo rekli že v tisti del življenja, ki se zaključuje ob 11. To je 5. popoldne. Pa niso poklicani, da bi začutili, da je nekdo, ki ga spremlja, ki ga ljubi, ni v vinogradu. Tudi poznam ljudi, ki niso več mladi, ampak so res že v zadnjem obdobju zrelosti življenja. In edina stvar, kar rečejo, še vedno ostajam prepričan ateist in ne morem sprejeti, da je Bog, čeprav slutim, da nas nekaj presega, ostaja zunaj. Nobenem ga ne najame. Ni zaznal poklicanosti. Jaz zelo upam za te ljudi, ki jih poznam, s katerimi se tudi družim, da bi začutili poklicanost, da bi stopili v vinograd in da bi dobili plačilo enega dne. Kaj je to plačilo enega dne? In vedno bolj začutim, da je to plačilo enega dne to, kar bo po prehodu v večnost. Polnost življenja, svetost, za katero smo ustvarjeni. Če ne bomo dosegli svetosti, potem je vse za manj. Pa je vse popolnoma in brezup. Ja, kaj se pa trudimo? A je vredno se truditi en dan, pol dneva, eno uro? Zakaj? Za prazen nič, da vse mine. Tudi tisti, ki so vstopili čisto na koncu v Gospodov vinograd, so prejeli svetost. So šli k Bogu, so poveličani, so svetniki. Tisti so dodornjali ta prvi, mi smo prenašali težo dneva in vročino. A tudi sam se zalotim v tem odrnjavosti. Sem kristjan, poznam zapovedi, postavo. Jaz se moram truditi in me bremeni prekršek. Kaj pa tisti, ki je neveren, živi prosto, briga ga, prenaša težo dneva in vročino, njemu pa ni treba, lepo lahni senci. Potem na koncu življenja pa se spokori in dostavi stvari na pravo mesto. Je to pravičnost? Potem pa mišljenje z druge strani. Tisti človek, ki je že morda v letu življenja 70 ali preko in še vedno živi v takem stanju, da ne vidi nobenega smisla življenja, nobene radosti, nobenega veselja, nobene prihodnosti. Ali je ta odtujenost iz vinograda kaj lažja? Ali ni tisti, ki morda prenaša večjo težo in vročino dneva in niti ne ve, če bo minila? Tisti delavec, ki je zjutraj začel delo, je vedel, da bo zvečer minil napor. Tisti, ki je postajal ves dan brez dela, pa je bil vedno bolj prepričan, da bo ta kralika življenja šla do konca. Niti nisem vreden, da me kdo vzame za delavca. In s to stisko je živel
in bi lahko v tej stiski sklenil življenjsko pot na tem svetu. A je Bog pravičen? Če gledamo pravičnost tako, kot jo mi imamo, kar pomeni, da vsak dobi tisto, kar mu pripada, Bog ni pravičen. Bog nikakor ni pravičen po tej pameti, ki jo mi imamo ljudje. Zakaj ne? Zato, ker v odnosu do mene Bog ni pravičen po človeški pameti, ampak je dober, zato ker me ne plačuje, ker jaz nič ne služim, jaz nisem v službi, ampak to, kar dobim, je obdarovanost. Ni zaslužen, ker človek ne more stvari zaslužiti. In Bog prestopi, prekorači pravičnost, ki jo mi imamo in razumemo, zaradi ljubezni in dobrote. Težko to sprejmemo, ker nimamo še te izkušnje. Bomo spoznali, ampak takrat ne bo več teža dneva in vročina. In zato razumem to prvo verilo, ko pravi: moje misli niso vaše misli in moja pota niso vaša pota. Tukaj Bog ne govori to, kar mi mislimo, to, kar jaz mislim, se to nič ni vredno, se se vzmoti. Ne. Človek ne more svojo mislijo doseči te stopne, ker to ni mogoče za človeka, kot ima Bog. In tudi ne take pravičnosti, ki je pri Bogu, taka pravičnost, ki je pravičnost ljubezni, ne pa številk. Ko se človek ujame v številke in preračunava in se števa ure in zaslužek, takrat pravičnost pade in se zlomi. Ko gre preračunljivost stran in gre odnos med Bogom in človekom, na prvo mesto ni več nobene številke, ni več nobenega časa in ni več nobene plače, ampak je čisti dar, podarjenost. Vsako podarjanje se umakne in izgine, ker ni več mesta. In mislim, da je do tega spoznanja prišel apostol Pavel, ki je rekel tako močne besede: po eni strani bi se rad rešil telesa, ker mi nič ne pomeni. To pomeni prehod k Bogu, ker je Jezus Kristus, tem, ko se reši telesa, dobiček za mene. Ampak pri ostati v telesu, da sem z vami, da vam prinašam poznanilo Boga, je pa prinašati sad. In je bolje za vas, da ostajam, pravi apostol Pavel, zase pa čutim to krepenenje, da bi se rešil telesa, ker je Jezus Kristus dobiček, ker je popolni dan, ker sem tako obdarjen, da ni stvari več, da bi se še kaj seštevala in množila, kakor popolni dan Boga, katerega sem deležen in me sprejema. In v tem pogledu je ta evangelij več kot pravičnost. Je ta evangelij razodjetje dobrote Boga. To dobroto Boga, jaz se zavedam,